po, potem pa lepo pozdravljeni v naslednjem videu, danes gremo spet na rekorde, Hill Climb recimo 2, danes spet v novem team eventu, Forgotten Vehicles, tukaj da vidite malo rezultate, imam samo 17k točk, ker sem naredil polno napak, naš dat se je z 22k na prvem mestu, pa bom poskušal ta moj rezultat izboljšati, pa gremo. Najprej Time Attack za Super Jeepom, tukaj da vidite moje karte. Nič kaj posebnega, skoraj nič imam update, ne pa lahko kar začnem, pa gremo. Evo, 5300 točk, pa gremo naslednji Time Attack za športskarom, tukaj da vidite moje parte, tudi nič kaj posebnega, pa lahko kar začnemo, pa gremo. Evo, 8500 točk, pa gremo na naslednji Time Attack za monovilom, tukaj da vidite moje parte, tudi nič kaj posebnega, pa lahko kar začnemo, pa gremo. Pa že eno, paka, neverjetno, ja vem, ti je monovil. Naslednji Time Attack za sportskarom, tukaj da vidite moje parte, tudi nič kaj posebnega, pa lahko kar začnemo, pa gremo. Gremo še zadnji Time Attack z Super Jeepom, tukaj da vidite moje parte, tudi nič kaj posebnega. Da lahko kar začnemo, pa gremo. Skupaj 22500 točk, pa smo na prvem mestu. Hvala, pa se vidimo naslednjič.